Poslušate podcast Pismuk, eden od dveh podcastov, ki nastajajo v okviru jezuitskega kolegija v Ljubljani. Z vami so Damjan Ristić in Janez Gorenc. Danes bomo govorili o modrostnih knjigah. Damjan, pa za začetek, kaj so to modrostne knjige ali modrostna literatura, kot lahko tudi slišimo? Modrostne knjige v Svetem pismu so, recimo temu, izbrane knjige, ki jim je dodeljen ta naslov. Sem sodijo Pregovori, Visoka pesem, Job in pa Pridigar. Modrost je nekaj, kar je najbolj cenjenega v stari zavezi in med judovskim ljudstvom, pa tudi načeloma bi lahko rekli, da je bi modrost morala biti ena najbolj cenjenih in dobrodošlih gosti v našem življenju, se nam pomaga k temu, da živimo to življenje smiselno in pametno. V tem smislu govorijo tudi knjige v stari zavezi o modrosti. Seveda gre za knjige, ki govorijo o modrosti, ki jo dosežemo tako, da poznamo Boga, da z njim vzpostavimo pravi odnos, ga cenimo. Hkrati pa tudi, da razvijemo prave vrline, ki nam pomagajo, da živimo v miru, v blagostanju, z ljudmi, s katerimi živimo, s tujci, moški in ženske, pa tudi s stvarstvom in naravo, katere del smo tudi sami. Te modrostne knjige, v kakšnem zgodovinskem okviru pa so nastajale? Modrostne knjige so del tradicije, ki je širša kot samo Izraelova tradicija, ampak Izrael je del srednjega ali bližnjega vzhoda in starodavnih civilizacij, med katerimi so seveda tudi egipčanska in pa mezopotamske. Temi ljudstvi je bilo običajno, da so svoje modrosti, ki so jih, do katerih so se dokopali, tudi zapisali v nekakšne zbirke. Zato so tudi, recimo, knjiga Pregovorov v stari zavezi je neke vrste zbirk modrostnih izrekov, ki pomagajo predvsem mladim fantom, neukim ljudem, preprostim ljudem, pa tudi moškim in ženskam nasploh, k temu, da zaživijo eno življenje v skupnosti z Bogom in z bližnjim, preko tega, da se naučijo razumevati izreke, zagonetke, uganke in pa modrostne izgovore, življenjska vodila, na ta način, da zaznamujejo njihovo življenje in tudi na ta način uspeh. Gre za dokaj praktične stvari po eni strani, po drugi strani pa tudi so te praktične stvari vstopnica ali pa vhodna vrata v modrost poznavanja Boga, ki je stvarnik vsega stvarstva. Damjan, kako pa so te knjige razvrščene v stari zavezi? Te knjige so razvrščene nekoliko drugače, odvisno od tega, kdo je izdal Sveto pismo. V resnici lahko beremo pa te knjige skozi prizmo starosti in modrosti, ki jo človek pridobi skozi razna življenjska obdobja. Recimo knjiga Pregovorov, ta bo tista, ki se jo bomo prve lotili, govori o tem navdušenju, da človek je sposoben določenega spoznanja, veščin in pa sposobnosti dojemanja modrosti, ki mu bojo koristile v življenju. Se pravi, modrost je nekaj, kar človek lahko pridobi s tem, da si pridobi prave vrline. Druga knjiga, ki govori o modrosti, pa govori o modrosti na drugačen način, to je Jobova knjiga. Job in njegova zgodba postavljajo pod vprašaj, ali je res, da določene modrostne trditve veljajo vedno in povsod. Ali pa veljajo nekatere druge zakonitosti, ali pa mogoče prav trditve modrosti ne veljajo. V vsakem primeru namreč Job je tisti, ki trpi, čeprav je pravičen, se dela dobro, se trudi za skupno dobro. Pa vendarle ga doleti nesreča, izgubi vse, na koncu tudi zdravje, in na nek način tudi prijatelje, ki so mu sposobni prisluhniti v njegovi bolečini. Se pravi, tukaj pa gre za modrostno knjigo, ki razmišlja o trpljenju človeka in seveda tudi o vprašanju trpljenja in dobroti Boga. To je drugi vidik. Potem je tretji vidik, je Pridigar ali Kohelet v hebrejščini. On pa se sprašuje o tem, ali se sploh splača modrost pridobivati. Kaj se v življenju pravzaprav čisto zares splača? In na koncu pride do ene ugotovitve, ki jo zdaj še ne bomo izdali, ker želim da jo prebere, da do nje pridemo skupaj in predvsem tudi, da vsak od poslušalcev oziroma bralcev Svetega pisma ugotovi, kaj to res pomeni. To je Pridigar.
Potem imamo še modrostno knjigo, ki se imenuje Visoka pesem. Gre za poetično knjigo erotični ljubezni, ki govori o odnosu med pastirjem in deklico, ki je obljubljena kralju, ampak ima svojo strast razuneto do pastirja. Ta prepovedana ljubezen potem postane prispodoba za ljubezen med Izraelom in pa med njegovim bogom in je opisana z najbolj neverjetnimi in čudovitimi slikami iz narave, erotike in hrepenenja. Torej, to so neke glavne knjige iz stare zaveze, potem imamo tudi psalme. Psalmi so poezija Izraelovega naroda in v njih so izrečene tudi modre misli. Tisti, ki jih bere, zna razumeti, ker se je poglobil v besede, ker se je naučil poslušati tako besede, ki jih bere, kot pa tudi svoje notranje stanje. Potem imamo še tako imenovane deuterokanonične knjige, ki so v Svetem pismu, predvsem pri katoličanih. Te so Sirah in pa knjiga modrosti. No, to so klasične knjige modrosti, ki imajo zelo zanimivo zgodovino in pa tudi vsebino. Sirah je nekoliko podoben pregovorom, modrostna knjiga je pa nekaj čisto popolnoma drugačnega, govori o modrosti na nekakšen presežen način, ampak še vedno je prepoznavna kot del svetega pisma stare zaveze. Mi imamo tudi modrostno knjigo, vsaj eno, v novi zavezi, to je Jakobovo pismo, ki je izredno zanimivo in se ga da lepo brati tudi kot modrostno knjigo. No, kot si že omenil, se bomo danes posvetili malo podrobneje tudi pregovorom. Že kot samo ime pove, pregovori najbrž gre za eno zbirko pregovorov, izrekov o modrosti. Knjiga pregovorov je čisto zares zbirka pregovorov, izrekov, zagonetk, ki so jih zbrali Judje tam nekje okrog 2. stoletja pred našim štetjem v kompilacijo, ki se imenuje Knjiga pregovorov. Sicer pa je glavni pokrovitelj teh pogovorov, tako kot vedno v stari zavezi, kralj Salomon, ki je veljal za modrega kralja oziroma najmodrejšega človeka, ki je kdaj živel. Tako da prva zbirka pregovorov so Salomonovi pregovori, govori o modrosti, govori o neumnosti, govori o življenju nasploh. Potem pa imamo še druge zbirke, ki temu sledijo, drugih modrecev. Tako da prebiti se skozi to knjigo je izredno zanimivo potovanje, ki trka na naše srce, da odpremo oči in razmišljamo, kako živimo. Tudi s pomočjo pregovorov, izrekov in pa tudi prispodob in prigod, ki jih ta knjiga opisuje. No, Damjan, ostane nam samo še to, da naše poslušalce povabijo k branju in da nam zastavijo tudi vprašanja na naslov, ki ga bomo tudi v naslednjih epizodah natančno dorekli. Hvala in želiva vam tudi tokrat obilico lepega branja. Lep pozdrav. Se slišim.